na podlagi tega, kar vam je povedal Zoran Janković, ki se zdaj seznanili izvršilni odbor. To je to. Ja, to pa na vsak način. Ostaja enaka, torej vaš predlog ostaja enak, pogajanje za desno-sredinsko koalicijo? Ja, poglejte, mi imamo sedaj sejo izvršnega odbora, predvidevam, da bomo sprejeli sklepe, ki bodo enotno odprti, kakšni pa bodo, ste pa seznanjeni po seji izvršnega odbora.